Dobrodošli v Aktivni podcastu. Z vami sem Veronika Sivka in vabim vas, da se mi pridružite pri poslušanju navdihujočih zgodb aktivnih ljudi ter odkrivanju idej, kako lahko tudi sami izboljšate kvaliteto svojega življenja. Gosti v naših epizodah delijo svoje izkušnje in lastno mnenje, kar pa ni nadomestilo za nasvete strokovnjakov. Naš današnji gost je Jernej Ogrin, magister prehrane, nutricionist in ustanovitelj Zadnje diete. S svojim znanjem Jernej pomaga posameznikom do trajnostne izgube kilogramov, zdravega odnosa do prehrane ter dobrega počutja v lastnem telesu. Jernej, dobrodošel. Živjo. Daj mi za začetek povej, kako si danes pričel svoj dan. Tako kot sem ga pričel tudi včeraj in dva dni nazaj in tri dni nazaj, v bistvu imam kar tako rutino, s kavico se začne. Vedno, ko vstanem, se najprej grem v kopalnico urediti, potem pa pride na vrsto kavica. Jo s punco skupaj spijeva, zraven se malo druživa z najnim mačkom. In to je v bistvu to, potem pa od tam naprej, odvisno kako dan poteka. Danes, ki je zdaj dopoldne snemanje podcasta, sem se malo pripravil, pogledal vprašanja še enkrat in pa objavil na Instagram. Torej sem že začel delovno, preden sem prišel sam, sem objavil na Instagram, objavil, uredil, dodal video v aplikacijo, dodal podnapise in to mi je vzelo veliko več časa, kot upam priznati. Koliko časa pa recimo porabiš na družbenih omrežjih, glede na to, da si kar aktiven? To me pogosto vprašajo, pa zdaj ne vem, imam jaz težavo, a deluje tako, da ga veliko porabim, ampak ja, je veliko, no, pozna se, da je to nek glavni kanal, kjer širim svoje informacije in svojo prepoznavnost, tako da nekaj ur na dan je na socialnih omrežjih. Zdaj, nekaj je dela, nekaj je pa tudi, kako bi temu rekel, ne dela. Sprostitve. Skrolanja bi lahko rekel. No, ampak tale video mi je zdaj vzel recimo, bil že posnet, dodajanje podnapisal, dejansko mi je vzelo pol ure, no, kar me je presenetilo, ker je veliko, ampak ker je pa vse objava dobra. Sem jo vedela, je razzanimiva, ta v hišnih ljubljenčkih. Tako, tako. Sem jo tudi jaz pogledala zjutraj. Ok, lepo, hvala. Pa kako pa je to, da si se sploh odločil za študij prehrane? O tem sva se pa zadnjič lih pogovarjala z Lauro, z mojo partnerko. In je verjetno več razlogov za to. Eden izmed glavnih je to, da sem lih v tistem času ob koncu gimnazije začel redno z aktivnim življenjskim slogom, še bolj aktivnim, kot je bil prej. V fitness sem začel hoditi. In ko si enkrat vključen v ta svet fitnessa, zraven avtomatsko pride tudi prehrana. Se veš, mladi fantje želimo ponavadi pridobiti na telesni masi, mišice dobiti, ne, in samo s fitnessom to ne gre. Je treba zraven še dovolj in pa pravilno jesti. In takrat sem začel kazati interes za to, za prehrano. Pa sem zelo hitro videl, koliko enih informacij mešanih je na to temo na internetu nasplošno. Pa sem nekako želel sam pri sebi, da jaz točno vem, katere informacije so legit, katerim lahko zaupam, katere so pa tako, ok, tisto, kar piše na internetu, pa mogoče ni res. To je en razlog, drugi razlog je pa malo hecen mogoče. V moji družini je velikrat bilo izrečeno tudi o prehrani kaj takega, kar se je zdelo tako neverjetno. Ne vem, da smrekovi vršički ful pomagajo in da imajo zdravilne učinke pri kar vseh tako takih prehladnih stanjih in tako naprej. Ne? Jaz sem v tisto vedno malinko z dvomu in verjetno je to spodbudilo neko tako moje kritično razmišljanje, kar mi pa močno prav pride tudi kasneje v študiju prehrane in zdaj, ko delam v prehrani s ljudmi. Tako da to sta po moje dva glavna razloga. Pa mogoče, da imam od nekdaj rad te naravoslovne vede, kot so biologija, kemija in tako naprej. To mi je vse pomagalo. Kaj pa si tekom študija ugotovil v smrekovih vršičkih? Nisem se jim veliko posvečal iskreno, ampak kolikor mi je znano, nimajo zdravilnih učinkov vsaj taki, da bi se lahko na njih zanašali. Ok, to je pa zdaj tako kot zdravilo. Jaz sem mnenja, da hrana ni zdravilo, hrana je hrana in dejmo jo tako pustiti. Omenil si tudi, da je danes res že veliko informacij in je res težko mogoče včasih ločiti, katere so prave, katere ne. Kako pa lahko nek laik sploh ve, kaj je res in kaj ne? Zelo težko v bistvu. Jaz zase nisem prepričan, kako bi handlil to področje, če ne bi študiral prehrane, se ukvarjal s prehrano na dnevni ravni, ker je raziskovanje prehrane na internetu
minsko polje, če se lahko tako izrazim. Ne? Nikoli ne veš, da naletiš na nekaj, kar je uporabno, korisno, pa dejansko relevantno zate, ali pa nekaj, kar je samo zapakirano in predstavljeno kot nekaj koristnega pa uporabnega, v bistvu pa ti ne bo nikakor pomagalo, ali pa ti lahko celo škodi. Tako da, kaj lahko potrošnik naredi, oziroma poprečna oseba laik naredi, je to, da poskuša slediti enemu preprostemu pravilu, samo eno pravilo bi tukaj dal in to je, če informacija o prehrani zveni prelepo, da bi bila resnična, ali pa prehodo, da bi bila resnična, zelo verjetno ni resnična. Če ta filter uporabimo na vse informacije, ki jih slišimo o prehrani, lahko kar ok pridemo skozi, še vedno to ni bulletproof, a ne? Ampak mislim, da lahko marsikomu vsaj približno pomaga. No, na svojih omrežjih pogosto tudi razbijaš mite o prehrani. A bi delil kakšnega, ki ga še posebej pogosto slišiš, pa vsekakor ne drži? Kje začeti? Mitov je ogromno, res. Se mi zdi, kakor da je več prehranskih mitov, kot pa nekih takih prehranskih nemitov oziroma resnic. En pogost mit je recimo, da ne smemo jesti sadja po določeni uri v dnevu. Da to nikakor ne sme biti zadnja stvar v dnevu, ki jo pojemo. Zdaj eni rečejo, da ne smeš sadje jesti po 20 uri, eni po 18 uri. In že tukaj vidimo, da ni neke konstante, a ne? Oziroma konstantnosti. Tukaj takoj podvomimo v resničnost te informacije. Resnica pa je taka, da sadje lahko ješ kadarkoli v dnevu. Razen, če ti določene osebe ugotovijo, ne, da jim pozno v dnevu, torej zvečer tik pred spanjem, povzroča take neprijetne občutke v želodcu, potem ne morejo zaspati. Ok, če si ta oseba, če spadaš sem, verjetno ni dobra ideja sadje jesti zvečer oziroma pozno, drugače pa ni nobenega razloga. Sadje ne ve, koliko je ura. Sadje pač je tako kot vsaka ostala hrana in ga bomo prebavili brez večjih težav, če smo seveda zdravi in če s tem nimamo problemov. No, če smo že pri teh dnevnih obrokih, pogosto slišimo tudi, da je zajtrk najpomembnejši obrok dneva. Se ti strinjaš tem? Jaz se s tem ne bi strinjal, ampak ne bom pa rekel, da je zajtrk nepomemben obrok ali pa da je obrok, ki bi ga morali kar vsi spuščati. Ne? Ker tukaj imamo spet dva ekstrema. Imamo osebe, ki zagovarjajo brez zajtrka, ne moreš imeti zdrave prehrane, pa osebe, ki zagovarjajo, če ješ zajtrk, nimaš zdrave prehrane. To sta dva totalno nasprotna pola. Ne? Jaz rečem tako, zajtrk je lahko lih toliko pomemben, kot vsi ostali obroki. Zajtrk je tako kot ponedeljek. Pač en dan v tednu oziroma en obrok v dnevu. Ja? Zakaj je lahko pomemben? Lahko ti da tisto energijo za začetek dneva, če pač rabiš obrok za to, da te malo zbudi, da ti da neko zalogo energije. In enim lahko pomaga ravno zato, ker če v tisti prvi polovici dneva pojejo neko znatno količino hrane, lažje kontrolirajo lakoto tudi v preostanku dneva. Manj tistih napadov lakote zvečer, manj snekanja čez dan, ne iščeš stalno nekih piškotkov pri kavici in tako naprej. Tukaj lahko močno pomaga. Ne? Ampak, če zajtrka do zdaj nisi jedel oziroma jedla, pa misliš, da ga moraš jesti za zdravo prehrano, ni res. Če funkcioniraš ok brez zajtrka, prav, ne jedi zajtrka, jedi takrat, ko ti prvi obrok pač paše jesti. To je to. Je torej pri teh stvarih res najpomembneje, da nekako poslušamo sebe in da se prilagodimo svojim? Ja, poslušanje sebe, poslušanje svojega telesa je lahko dvorezen meč, ker včasih nam telo dva tedna zapored sporoča, da je pa jeti jesti pico pa burgerje pa tako naprej. Takrat ga ni lih fajn stalno poslušati. Ne? Ampak kar se pa tiče teh day to day, torej vsakodnevnih sporočil, ki nam jih daje, mislim, da bi marsikdo koristil, če bi bil bolj in tune, torej povezan s tem, s čutanjem tega, kar nam telo sporoča, ker ima lahko to precej take dobre koristi. Se veš, fajn je jesti takrat, ko smo lačni, pa nehati jesti takrat, ko smo siti. A ne? Zdaj, če jemo tudi takrat, ko nismo lačni, pa če jemo preko naše sitosti, tvegamo, da vnesemo preveč hrane, preveč energije, da bo naša telesna masa postopno rasla. Zato je koristno tudi poslušati in upoštevati tisto, kar nam telo sporoča. Ampak do neke mere ja, nekateri ljudje mogoče se raje odločijo za kakšne posebne diete, za kakšne posebne režime prehranjevanja. A bi izpostavil mogoče kakšno dieto, ki se ti zdi še posebej nevarna oziroma potencialno škodljiva za nekoga? Tukaj res nočem s prstom kazati ali pa delati krivice kakšni od teh diet, ampak če lahko izpostavim samo eno, pri nas ni toliko pogosta, še dobro, ne? In upam, da bo tudi s tem odgovorom vedno manj pogosta, to je carnivore dieta, mesojeda dieta. Ena izmed bolj ekstremnih diet, ki jih poznamo in v bistvu zagovarja, zapoveduje to, da ljudje iz svoje prehrane odstranijo
večino ali pa vse izdelke, vsa živila rastlinskega izvora. Popolno nasproti veganstva torej. Praktično jesti samo meso, eni tudi mlečne izdelke, ampak eni pa tudi ne. Najbolj ekstremen pristop znotraj karnivor je pa, da jejo samo govedino, pa sol. Pa vodo seveda pijo. Torej zelo omejen nabor živil, zelo pomankljiva prehrana, kar se tiče hranil in dejansko je nemogoče imeti zdravo prehrano na dolgi rok, če ješ samo to. Tako da to bi kar tako kategorično odsvetoval. Ostale diete so mogoče manj ekstremne, manj restriktivne, ampak še vedno tudi pri veganstvu pogosto opozorimo. Ne? Veganstvo je lahko super. Če oseba ve, kaj dela, če se temu posveti, je lahko tudi veganska prehrana povsem ok prehrana. Ampak če se pa tega lotimo na pamet, se pa ne bomo imeli dobro. Ker je vseeno precej restriktivna in nam močno zmanjša nabor živil, hranilno bogatost, pestrost in tvegamo lahko različna pomankanja. Tako da ni hec, bolj kot je dieta stroga, bolj kot omeji tvoj izbor hrane, po kateri lahko posegaš, več nekega planiranja, znanja je treba imeti in pa večje tveganje sprejmemo, tako da ne se tega lotevati na pamet, no, to je moj nasvet, ker tak splošen. Ja, kot magister prehrane precej pomagaš ljudem tudi pri hujšanju, pri vzpostavljanju nekega zdravega odnosa do hrane. Kakšen pristop pa imaš ti pri svojem delu? Jaz samega sebe štejem kot nekoga, ki zagovarja zmernost. Zmernost tudi pri pristopu, ki se ga lotimo pri prehrani. Ali je to hujšanje, ali je to samo neka obogatitev prehrane. Tudi zato sem svojemu nekemu programu, svoji storitvi, svojemu brendu, da ime zadnja dieta, ne? Kot zadnja dieta, ki jo potrebuješ v življenju, ker potem ne rabiš nobene več, ker ti omogoča, da še vedno ješ hrano tudi, ki jo imaš rad, ne samo tisto kao zdravo hrano, ki je primerna za hujšanje, ne? Ampak ti ne omeji izbora živil tok, da bi ti pa rekel, ja, zdaj pa jaz ne smem jesti tortic, pa ne smem jesti peciva, pa ne smem jesti kruha. Sploh ne, lahko ješ vse, samo moraš pa poznati določene osnove, omejitve in pa neke okvire znotraj, katerih se lahko gibaš, tam je pa ja, dovoljeno vse. In jaz nekako zagovarjam, da se fino o prehrani nekaj naučiti. O prehrani je dobro nekaj vedeti, ker potem imaš ogromno svobodo in ogromno samozavest lahko pri izboru hrane, pri porcioniranju hrane, pri razporeditvi obrokov. Nekako svobodno se lahko počutiš v teh krogih. No, tako da, če sem približno uspel opisati, kaj je zadnja dieta, je to to. Kaj pa je v tvojem poklicu mogoče največji izziv? Vse, kar nutricionisti delamo, dejansko je izziv, ker se ukvarjamo z ljudmi. Ukvarjamo se z ljudmi, ukvarjamo se z njihovo prehrano in ljudje smo že sami po sebi precej kompleksni. Ne? Prehrana je pa nekaj, kar je zelo vezano na posameznika, zelo osebna stvar dejansko je, pa dokaj občutljiva tematika vseeno, ker ima vpliv na zdravje. In če naredimo neke hude napake, pa če jih redno delamo, In če to delamo dolgoročno, lahko tvegamo neke neugodne učinke na zdravje. Tako da je treba biti kar previden. En izmed glavnih izzivov pa je ravno to, da ljudje ne rabijo samo informacij. Rabijo tudi informacije, seveda, ker se jo prehrani fajn nekaj naučiti, kot sem prej rekel, ne? Ampak samo za informacijami redko komu uspe narediti nek tak velik preskok, velik napredek, veliko spremembo. Kot nutricionist, če delaš z ljudmi tudi osebno, je fajn jim dati tudi načine, kako lahko zdaj te informacije, ki si jim jih dal, prenesejo v prakso in to redno delajo. Ali je to, da se z njim pogovoriš o njegovih izzivih, ki jih ima na vsakodnevni prehrani, ali je to, da ugotoviš, zakaj mu je to, ko mogoče padla motivacija, pa ga spraviš nazaj v nek pogon, ali pa to samo nek support, ki ga on rabi, samo da tebi poroča, o tem, kaj je v prehrani uspel narediti in pa česa ne. Kot neka zunanja motivacija tudi lahko si za marsikoga. Ne. Tako da je zelo pestro, zelo dinamično področje in nekaj, kar bi si jaz želel vedeti kot študent, ko sem še študiral prehrano in še nisem imel nobenih izkušenj pri delu z ljudmi, je ravno to, tisto, kar se učiš na faksu ali pa na kjeremkoli tečaju, tisto je samo ena dimenzija. Potem, ko začneš delati z ljudmi, se ti svet odpre in je veliko bolj kompleksno, kot pa samo tisto, kar piše v učbeniku. Niso to samo tabele, niso to samo priporočila, ampak je ljudem dejansko treba povedati, kako pa oni lahko neko zdravo prehrano imajo. Ne? Tako da, ja, šel sem okrog in upam, da sem približno odgovoril. No, si. Ok, bom tukaj zaključil, da ne zapletem preveč.
Kako pa se ti zdi, da je pomembno neko mentalno stanje pri vzpostavljanju zdrave prehrane? Pri nas ljudje po mojih izkušnjah to še vedno močno podcenjujejo. Velikrat slišimo, joj, jaz bi samo rabil nekoga, da mi pove, kaj jest, pa koliko jest, pa bi jaz potem se tega držal oziroma držala. Jaz rečem, da to ni res. Če bi to bilo res, jaz ne bi imel službe. Okay? Mentalno zdravje, mentalno stanje, mindset, torej miselna naravnanost pri prehrani je ful pomembna, sploh ko želimo prehrano spreminjati. Ker ko prehrano spreminjamo, spremembe so vedno težke, a ne? In to pomeni, da nam kaj tudi ne bo uspelo. Sprememba prehrane nikoli ne uspe v prvo, pa 100% uspešna tudi nikoli ni. Ampak se vmes zgodi, da ti kaj ne uspe, da ti spodleti, ne vem, držiš se neke nove prehrane in se potem za vikend ne moreš držati, ker ima prijateljica rojstni dan, recimo. Marsikdo na tej točki reče, ok, zdaj pa diete, prehrane, konec, ker se en dan tega jedilnika ali pa predpisane prehrane nisem mogla držati in vrže puško v koruzo. Ne. To je miselna naravnanost vse ali nič, all or nothing mindset. To je garantiran način, da sprememba ne bo uspešna. Ne more biti. Ker tukaj sploh ni vprašanje, ali bo šlo kaj narobe, ampak kdaj bo šlo nekaj narobe. Če si pripravljen, da bo šlo nekaj narobe, lahko to pričakuješ. Lahko mentalno čez to greš in si rečeš, ok, sej, ni konec sveta, ni konec vsega. Malo mi je spodrsnilo, nisem padel po tleh, pa pristal v bolnici. Ne? Tako da lahko grem jutri ali pa že z naslednjim obrokom, enostavno back on track in to je to. Torej, pri mindsetu bi izpostavil še enkrat all or nothing mindset, all or nothing pristop, vse ali nič pristop ne bo uspešen. In prej, kot lahko to ljudje opustijo, boljše se bo imel v prehrani. Kako pa sam, recimo, pomagaš ljudem, da opustijo ta mindset oziroma miselno naravnanost? Številni to dosežejo že samo, če mi sledijo na Instagramu. To velikrat dobim sporočila, ne? Kakor samo izpostavljeno s tvojim informacijam, tvojemu načinu, tvojemu pristopu, je bilo dovolj, da sem jaz naredil klik v glavi in zdaj ne gledam več na prehrano kot na dobro in slabo, ne vržem puške v koruzo po vsakem spodrsljaju, za ene je to super dovolj. Eni rabijo pa malo več spodbude, suporta in pa izkusiti to, da ni bilo nič narobe, če so enkrat failali v narekovajih, pa da se potem poberajo nazaj. Torej, ko ljudje začnejo delati z mano, se hitro zgodi, da se ne morejo držati tega, kar smo se zmenili v narekovajih. Ne? In potem pridejo na posvet, pa rečejo, joj, tole mi ni uspelo. In jih samo vprašam, ok, ena stvar ti ni uspela. Naštej mi 3 stvari, ki so ti uspele. Naštejo 1, 2, 3. In potem rečem, cool, daj mi probi še 2 našteti. In našteje še 2. In tukaj hitro vidijo sami, a ne, koliko hitro se začnejo obsojati zaradi ene napakice, čeprav je vse ostalo bilo super. In tle bi en primer povedal, če lahko. Seveda. Moja bivša stranka sva delala 1 na 1, torej individualni coaching, in je prišla po, torej tedenski posveti so neka stvar, ki prakticiram, ne, in je po enem tednu prišla na posvet. In sem jo vprašal, in kako je bil tvoj teden, kako ti je tole, kar sva se dogovorila, šlo. In mi je odgovorila tako zelo, zelo potrta, zelo žalostna, slabo je bilo. Res ni bilo dobro. A ne? In vprašam, ok, daj povej več, da vidiva, kaj lahko mogoče naslednjič narediš drugače, da bo boljš. In je rekla, jaz kolegico sem šla na tortico v soboto, ker pač smo nekaj praznovali in sem si privoščila torto in je bil kar tak velik kos, pa to sploh ni šlo v mojo prehrano, ampak sem ga vsem pojela in zdaj je cel teden bil slab. Ok, sem rekel, kaj pa je bilo dobro? Kaj pa si naredila dobrega? In je začela naštevati. Več zelenjave sem pojedla. Obogatila sem obroke z beljakovinami, kakor sva se zmenila. Pojedla sem malico vmes med dvema glavnima obrokama, da sem potem lahko bolje menedžirala lakoto. In pa manj sem jedla nekih prigrizkov, manj piškotov, manj tako naprej čez cel teden. Ne? Tako da to je bilo vse super. In sem jo samo gledal. Samo gledal in je sama potem skapirala, a ja, ok, mogoče pa tista tortica je res en tak delček moje prehrane v celom tednu. In je tisto, kar sem prej naredila, tisto, kar sem prej delala, večja korist, kakor pa je bila ta tortica negativna, čeprav sploh ni bila negativna. Tortica je bila za njo zelo prijeten trenutek. S kolegico se je usedla dol v kavarni, torto pojedla, se imela fajn, predebatirala, malo odklopila tisto domače okolje, kjer je polno vsega skupaj, ne? In je to lahko za njeno mentalno zdravje kvečem koristno, čeprav hranilno gledano mogoče, ok, res torta ni največji zaklad, ne? Ampak v okviru celostne prehrane nikakor negativna. Če so osnove poštimane, pri njej so bile, tako da sva rekla, da je teden
ni bil tako slab, kot ti verjetno misliš. Samo ti moraš do tega prideti, ti moraš to začeti verjeti, potem pa se boš imela tudi v takih situacijah lahko še boljš. Tako da to, zato je mindset tako pomemben in tako jaz prakticiram to pri svojem delu. Ja, omenjam si, da dosti ljudi inspiriraš že prek Instagrama. Kako pa to, da si se odločil deliti takšne teme, ki so mogoče včasih tudi malo provokativne, malo nenavadne? Glavni razlog, in to velikrat omenim, je ravno to, ker sem videl, kaj vse o prehrani na internetu obstaja in koliko ljudi proba prehrano predstaviti kot nekaj, kar želi ljudem škoditi, kar se ljudje morajo bati in kjer je treba biti ful previden, da si kakor ne zafrkneš svojega zdravja. V resnici pa je prehrana lahko res cool. Prehrana je nekaj neverjetno koristnega, neverjetno dobrega lahko. Ne? Tudi če ne gledamo, kot da nam želi samo slabo in da ne smemo jesti 3/4 hrane, ki obstaja. Tako da to je bil glavni razlog, zakaj bi to želel povedati čim več ljudem. Social media pa itak je najboljše mesto za to, ne? Ker je dober doseg, ker ljudje, vedno več ljudi to uporablja in ker vedno več ljudi na social media tudi išče na svete o prehrani, zdravem lifestyle-u, tako da se je nekako zdelo pravo mesto. Zakaj provokativne informacije? Mislim, da če nisi vsaj malo provokativen, ne moreš dosežiti velikega števila ljudi. Pa ne, da je kaj narobe, če nekdo ni provokativen, ampak ali pa da sem samo zato provokativen, mogoče imam malo že v sebi tega, da to želim biti, a ne. Pa ja, vsebine so veliko bolj gledane in tudi gledljive in ljudje jih bolj opazijo, če je noter nekaj, kar jih mogoče izzove, kar jih čekira na njihovih pristranskostih, ne. Kakor če jaz rečem, kruh ne redi, pa nekdo verjame, kruh redi, je seveda bo pogledal video, da vidi, aj zdaj on ima prav, a imam jaz prav, a lahko mogoče pride v kaj na sredini skupaj, ne. Tako da provokativnost se mi zdi tukaj samo koristna, dokler se to ne obrne do nekih clickbaitov in tako naprej, ne. Tisto gre tudi meni malenkost na živce, ampak do neke mere pa vsebina mora biti taka, ker drugače se zgubi v poplavi vseh ostalih. No, ko se omenjam živila, ki se jih včasih bojimo oziroma mislimo, da nam grozno škodijo, jaz opažam, da dosti krat se ljudje bojijo oziroma mislijo, da so mlečni izdelki, ki imajo manj maščobe, škodljivi oziroma še slabši kot tisti, ki imajo polno maščobo. Kaj pa ti misliš o temu? Mene to preseneča v bistvu, koliko ljudi tukaj misli prav zelo podobno stvar. Torej, očitno je to moglo biti nekje skomunicirano oziroma sporočeno enkrat, da če je mlečni izdelek z manj maščobe, torej maščobo vzamejo ven, in nekaj drugega morajo dodati noter, da ta izdelek ostane okusen in da ga bomo ljudje še vedno radi jedli. V resnici pa to ni res, vsaj ne vedno. Poglejmo si manj masten jogurt. Ne, poglejmo si manj mastno mleko. Manj mastno mleko je v bistvu samo polno mastno mleko, kateremu smo pobrali dol nekaj maščobe. A si kdaj mogoče v svojem življenju pila domače mleko? Ja. Kaj se je v tistem mleku zgodilo, ko je nekaj časa v hladilniku? Ja, na vrhu se nabere tisto. Na vrhu priplava nekaj, ja. Ne? Tisto nekaj je maščoba. In če to maščobo poberemo dol, dobimo spodaj manj mastno mleko. To je proces. To je to. To je to. Je res, da v industriji uporabljajo malenkost drugačno tehniko, s centrifugo pač ločijo maščobno fazo od vodne faze in jo en del maščobe tako poberejo stran, pa jo uporabljajo za proizvodnjo masla in tako naprej. Ampak proces je še vedno isti, gre za fizikalni proces, ni česar, nič ni noter dodano, nič ni mleko kakorkoli spremenjeno. Razen, da ima manj maščobe in da je prehransko gledano bolj ugodno sploh za tiste, ki želijo telesno maso zgubiti. Zdaj, je pa res, da nekateri izdelki, ki so manj masni, ki so iz posnetega mleka, pa vsebojo še neke druge stvari, ki jih noter dodajo. Sadni jogurt je primer. Sadni jogurti so ponavadi narejeni iz manj masnega mleka, noter je pa dodan potem tudi sladkor, pa sadje, pa tako naprej, zato da je pač to sadni jogurt, ne? Ne zato, da bi jogurt naredili ne vem kako, kakšen, da bi ga ljudje zaradi XY razloga ful radi jedli, ampak pač treba je narediti sadni jogurt, ki je okusen. In ja, noter se doda sadje in sladkor. Posneti oziroma manj masni mlečni izdelki so za večino populacije boljša izbira kot polno masni mlečni izdelki, kar pa seveda ne pomeni, da ne smeš jesti polno masnih izdelkov. Ampak če je cilj izguba telesne mase, vzdrževanje, izgubljene telesne mase, ja, tisto, kar je manj masno, bo manj kalorično, zato je fajn, če je bolj pogosto to na tvojem jedilniku. Precej preprosto v bistvu, no?
Ampak verjamem pa, da predstavlja to številne skrbi, številne dvome pri potrošniku, ker ne vejo. A veš, pomankanje informacij je lahko ena taka nehvaležna stvar, ker ponavadi se bojimo neznanega. Tako da lahko to hitro skrbi in dvome povzroča. Upam, da sem uspel opisati. Ja. Okay. Ja, jaz tudi mislim, da dejansko zaradi pomankanja informacij se rojevajo te strahovi. In se potem res bojimo vsega mogočega. Ja, ja. Ne samo, da se bojimo živeli, včasih se bojimo tudi kuhinskih aparatov, recimo mikrovalovne pečice. Kakšno pa je tvoje mnenje o temu? A je res tako zelo življenjsko nevarna, kot nekateri menijo? Jaz vedno postavim eno tako provokativno vprašanje nazaj. A misliš, da bi bila mikrovalovna pečica dovoljena za tok široko in masovno uporabo, če bi res bila tok nevarna, kot kdo tukaj trdi in priča? In tukaj ljudje takoj pomislijo, ja, verjetno ne, ampak kaj pa, če se je kakšna korporacija zarotila proti nami in nam želi kaj hudega? Ne. Mikrovalovne pečice so zelo praktične za vsakodnevno uporabo, če oseba seveda to želi uporabljati, ne? Ker so dokaj poceni, hitro opravijo svoje delo, ne? Pa, pa če daš hrano noter in pozabiš, da je tam in potem jo vzameš ven in je kar naenkrat topla. Ne? Tako da je zelo, zelo uporabna, zelo praktična. Mikrovalovna pečica hrane ne naredi strupene, ne naredi je take, da seva, torej ne povzroča sevanja in nikakor ne spremeni hranilne vsebnosti živil, ki jih noter grejemo oziroma tajamo, karkoli že z njimi počnemo. No? V bistvu gre samo za dokaj enostaven način segrevanja hrane. Zdaj, deluje na principu tega, da mi imamo v hrani je veliko vode. Večina hrane je sestavljena iz vode, karkoli že jemo. Ne? In molekule vode v hrani imajo eno tako lastnost, torej da imajo dva močna pola, recimo negativen, pozitiven, kakorkoli. In čez mikrovalovi jih obsevamo, to se zdi grozna beseda, ampak obljubim, da ni, te molekule začnejo vibrirati v bistvu. In to vibriranje povzroča trenje, stranski produkt trenja je toplota. In tako se hrana segreva v mikrovalovki. Tako da, kar se varnosti tiče, povsem varno, vsi mikrovalovi ostanejo noter v pečici, ne grejo ven, zato je tudi iz kovine narejena, da pač brani pred izhodom teh žarkov. Hrana, ko pride ven, pač je varna, topla. Pa dajte paziti, da se z njo ne opečete, ker včasih je lahko en del vroč, en del pa mrzel. Samo malo previdnosti je potrebne, pa ne dajati kovine noter. Kaj pa recimo, ko pripravljamo obroke, nekateri zelo pazijo, da recimo si ne pripravijo vnaprej kakšnih živil, kot so krompir, gobe, kakšne take zadeve. A so ta živila dejansko nevarna naslednji dan? Vsa živila so lahko nevarna naslednji dan, če nismo previdni pri njihovi pripravi in pa potem kasnejši toplotni obdelavi. Glavni razlog za to je torej mikrobiološka nevarnost, je tukaj lahko prisotna. Razne bakterije, virusi in tako naprej se v hrani lahko nahajajo. In če nismo previdni pri toplotni obdelavi, jim lahko damo ful dobre pogoje, da oni rastejo, se množijo in nam povzročajo različne neugodne posledice. Je pa res, da prav za nobeno živilo samo po sebi ne velja, da ga ne smemo pogrevati, ko smo ga enkrat skuhali. Torej, tudi če imamo mi hladen krompir oziroma krompir, ki nam ostane, pa ga damo v hladilnik, če ga naslednji dan dobro pogrejemo, pa pojemo, ni nobenega problema. Če ga ne pogrejemo, ja, tveganje je malenkost večje, ampak ne pomeni, da se bomo kar vedno zastrupli, ko bomo jedli hladen krompir. Špinača je pogost mit, da je ne smemo pogrevati. Ne? In v to sem se tudi malenkost poglobil ravno zato, ker je toliko pogosto vprašanje, ampak tudi za špinačo velja enako. Če smo jo dobro toplotno obdelali na začetku, ta prvič, ko smo jo skuhali, in če jo dovolj pogrejemo takrat, ko pač jo pogrevamo za ponovno uživanje, je tudi špinača lahko čisto ok hrana in ni nobenih skrbi potrebnih. Bi pa opozoril na nekaj. Riž je tukaj ena taka malo specifična stvar. Riž lahko pogrevamo, nobenega problema, ampak ko pogrevate riž, nikoli ne pogret večje količine, kot ga boste pojedli, polne količine ponovno zapakirati v hladilnik, pohladiti, pa potem spet pogrevati. Ker večkratno pogrevanje določenih vrst hrane pa je lahko potencialno nevarno, zato ker z večkratnim pogrevanjem spet omogočimo enim bakterijam, recimo, da se pač namnožijo in nam potem povzročajo kakšne zastrupitve s hrano.
Tako da, če pogrevate riž ali pa kjerokoli drugo hrano, da bo kar za vse enako, dajte pogreti samo tisto, kar boste pojedli, ne pa kar cele količine naenkrat. To je tako. Zelo uporaben nasvet, se mi zdi. Ja, res je. Kakšen pa je tvoj pogled na prehranske dodatke? Prehranska dopolnila so dopolnila. Dajmo najprej poskrbeti za prehrano, potem pa se dajmo ukvarjati s tistim vsem, kar moramo, ali pa bi bilo fino, da bi dodajali. A ne? Ljudje pa pogosto postopajo tako, ok, zdaj bom pa jaz imel zdravo prehrano, kjer prehranska dopolnila rabim. Ne, napačen vrstni red. Res, prehranska dopolnila so dejansko super, takrat, ko je za to potreba in takrat, ko so utemeljeni razlogi, da jih uporabljamo. Niso pa pogoj ali pa osnova za zdravo prehrano. Osnova za zdravo prehrano je zdrava prehrana. Dodatki oziroma dopolnila pa dopolnijo. In tudi ljudje potem vprašajo, ok, ampak kjer so pa dopolnila, ki bi jih nasplošno priporočali vsem? In tudi tukaj bom zelo previden pri odgovoru. V zimskih pa jesenskih časih je vitamin D nekaj, kar bi priporočil dejansko vsem. Če se lahko greste predhodno testirati, koliko vitamina D imate v krvi, je še bolj ugodno. Ampak nekako za splošno populacijo je to priporočljivo. Drugo splošno priporočljivo dopolnilo je za tiste, ki ne jejo masnih rib vsaj enkrat, v idealnem primeru pa dvakrat tedensko. Omega-3 maščobne kisline, kapsule ponavadi. So zelo koristne za zdravje možganov, za kardiovaskularno zdravje, imajo dejansko neko mero protivnetnega delovanja, tako da so vrhunska zadeva, ampak spet, če jeste lososa recimo vsak teden ali pa skušo sredino, tisto minimalno količino omega-3 v telo že vnesete, ki je lahko koristna, lahko pa z dopolnilom še vedno poskrbite še za neke dodatne koristi. Vsa ostala dopolnila, jih ne moremo splošno priporočiti. Čeprav velikrat slišimo, ja, vsi bi mogli jesti magnezij, pa vsi bi mogli jesti kolagen, pa vsi bi mogli jesti vitamin B6 recimo. Ja, to ni res. Če ima nekdo pestro uravnoteženo prehrano, ne rabi tega jesti, ker mu prehrana zagotovi vse. A tako da, dajmo raš tukaj, to je spet moje priporočilo, pa šparati kakšen evro na dopolnilih, ki jih verjetno zares ne rabiš, pa ta evro raje investirati v kakšno hrano. Prej sem omenil masne ribe. Ljudje velikrat rečejo, ja, ne je masnih rib, ker je losos ful drag. Ja, ni po ceni. Ampak tudi 80 evrov prehranski dopolnil vsak mesec ni po ceni. Ne? Tako da tukaj naredimo ta trade potem in marsikdo ugotovi, ok, sej, verjetno je pa res boljša ideja, da tam več za hrano, pa manj za prehranska dopolnila. To se zdi, da hejtam prehranska dopolnila, to ni res. Samo taka neutemeljena uporaba se mi pa zdi potrata denarja, če ne drugega. Ja, veliko ljudi je dejansko prepričanih, da je zdrava prehrana draga in da si mogoče tega niti ne morejo privoščiti. A se sam strinjaš s tem? Lahko je draga, ampak ni nujno, ker tudi tista manj zdrava, nezdrava prehrana je tudi lahko draga, ampak ni nujno. Vse je odvisno od tega, kaj kupujemo po kakšni količini. A ne? In par nasvetov, ki bi jih tukaj dal za tako cenovno, ugodno in dostopno prehrano, kar je trenutno zelo aktualna stvar. Če kupujete generične brende, generične znamke od trgovcev, kjer pač hrano kupujete, ta hrana je lihto kakovostna kot hrana od znamke, ki je mogoče 50-100% dražja. Tako da tukaj lahko prišparate ogromno. Druga stvar, ki bi jo močno priporočil, konzervirana živila. Ribe, stročnice, tudi kakšna konzervirana koruza in kaj tako. To je zelo ugodno, pa hranilno zelo, zelo bogato. A ne? Nič ni narobe s temi živili. Včasih ima kdo predsodek, ja ne, konzervirana hrana pa že ne more biti zdrava. To je samo hrana, ki je skuhana. To je to. Nič drugega se z njo ne zgodi. A ne? Tretja stvar, če se kupuje, če se mogoče malo spremlja različne ugodnosti, ki jih trgovci stalno ponujejo, se tudi da dokaj ugodno priti skozi in prišparati marsikateri evro. Še ena stvar, ki bi pa omenil, pejte v trgovino z nakupovalnim listkom. To je najbolj underrated stvar, ki jo lahko naredite. Nič vas ne stane, pa še prihranila vam bo denar. Ker če imamo listek, imamo kot nek tak zemljevid po trgovini. Ok, pri tem delu trgovine se ustavim in kupim to. Ne vrnem se več nazaj. Na tistem delu kupim živilo 1, 2, 3, ne vrnem se več nazaj. In tako naprej, in tako naprej. In ko si na blagajni, nimaš v vozičku milijon nekih stvari, ki jih sploh nisi planiral kupiti. Ampak je v vozičku točno tisto, kar si mi napisalo na listku. Prišparaš čas, denar, pa kalorije.
To je sveta trojica, mogoče celo pri nakupovanju hrane. No. In res, če bi mogel eno stvar priporočiti, bi to bila ta, pa tista, da se kupuje tudi kakšen generičen brand. Ne rabi biti vse pobrandirano, ker tista hrana samo lep zgleda, embalaža, vse ostalo je pa enako. No, za konec pa bi te vprašala še, kaj bi svetoval tistim, ki bi si mogoče želeli izgubiti kakšen odvečen kilogram? Lotite se tega ne na pamet. Lotite se tega na način, da bo vam ok. Ker življenje se ne sme ustaviti, če ti želiš izgubiti par kilogramov. Če boš ti ustavil svoje življenje, pa začel izgubljati kilograme, to pomeni, da boš hrani in prehrani namenil verjetno preveč pozornosti, preveč časa in vedno bolj ti bo šlo na živce. Vedno manj časa in fokusa in tega bo ostalo zate. To je nevzdržno na dolgi rok. Izguba telesne mase bo pa nekaj, kar bo trajalo verjetno dlje, kot osebe mislijo in želijo. Tako da pejte v proces tudi s tem v mislih. Zadeva bo trajala nekaj časa. Ne bo se zgodila iz danes na jutri. Res ne. In prej, kot se tega zavedaš, bolje bo. Tukaj bi dodal še to, da za nekatere se na videz zgodi iz danes na jutri, ampak to ponavadi traja za kratek čas. Se veš, v enem mesecu ekstremna dieta minus 5 do 8 kilogramov, to se da. Odsvetujem, ampak se da. Ampak potem po koncu enega meseca vsi kilogrami pridejo nazaj. To ni bila izguba. Ali pa še več, jojo učinek. Ja. To ni izguba kilogramov. To je v bistvu, da se rediš samo z enim umestnim korakom. Pa nimaš se dober, cel čas. Ne? Takrat, ko hujšaš se, nimaš dober in takrat, ko dobiš dodatne kilograme nazaj, se imaš pa še manj dober. Tako da, dajte se loti tega smerno, to je moj nasvet. Pa imejte v mislih sebe. Vi boste tisti, ki boste jedli to hrano. Vi boste tisti, ki boste nosili posledice prehrane, ki vam ni všeč. Lahko se pa lotite tako, da vam je všeč. Zmerno, ne pričakujte preveč prehitro, pa bo proces veliko bolj prijeten. Pa zraven se boste lahko družili, živeli življenje in ne dajali tega lepega življenja na pauzo. Ni vredno, ne splača se. Jernej, hvala za sodelovanje in vse dobro tudi v bodoče. Hvala za vabilo, bilo je super.